Veš, ko prijemo na planet Zemlja, pridemo z norimi idejami in te nore ideje so ponavadi tudi to, kaj bomo predelovali, kaj bojo naši vzorci preizkušnja in duša reče, wow, to mi je zelo všeč, mogoče pa, ko vse skupaj na tej Zemlji pozabimo, nam je to malce manj. Pa vendarle, če imamo skrivnostni zemljevid, ki nam pove, kaj so te vzorci oziroma preizkušnje, jaz verjamem, da prijemo do končnega cilja neke mirne destinacije, definitivno na lažji način. In danes sem jaz naredila eno posebno aktivacijo. Vsi tisti, ki gledate tale nebeško skop, dobite danes odgovor, kaj je tisto, kar si je zadala vaša duša. Torej, kaj so vaše lekcije, kaj so vaši vzorci in kako malce zajadrati ven iz tega, zato da boste pluli, če je življenje lažje. Upam, da ste pripravljeni in začeli bomo kar s kozorogi. Dragi kozorogi, vi ste prišli na tole prelepo zemljico z idejo, da mora iti vse na točno določen način. Zaradi tega, ker vi ste pametni, vi veste, kako je prav in od tega ne odstopate. To je sicer lepa kvaliteta, zaradi tega, ker ste zelo, zelo ambiciozno znamenje, pa vendarle moraš nekaj vedeti. Tvoja duša ve, kakšne so prave poti in kako lahko dobiš iz nekatere stvari nek maksimalen energijski izkoristek, temu rečemo. To drži in zato vam čestitam. Pa vendarle se v življenju zgodijo tudi druge stvari, razumeš, nepričakovane stvari, drugi ljudje, ki pridejo nepričakovano v zgodbe. In takrat, če držiš eno in isto sliko, medtem ko so se vmeže energije spremenile, potem te to lahko ujame v neko manifestacijo, ki zate ni tako zelo uspešna. Tako da vaše navodilo za mesec september je, da delate na tem, da nekatere stvari, ki ne gredo po vašem načrtu, ni nujno, da so slabše. To pomeni samo, da vam vaša duša prinaša sporočilo, da je treba nekaj prilagoditi zaradi tega, da bo rezultat lahko še vedno dober in točno tak, kot ste si ga vi zamislili. Tako da bodite prilagodljivi glede tega in super vam bo šlo. Tako da, kozorogi, zelo navijam za vas, ker vem, kako odločen un imate. Vodnari. Vodnari smo ste, definitivno zelo revolucionarni. Ponovadi zelo radi hodimo po drugih civilizacijah, vendarle, če pa pridemo na planet Zemlja, pridemo z novimi idejami in naprednimi razmišljanji. Ampak, ko vse to pozabiš, kaj si je tvoja duša zadala, da bo prišla z nekimi unikatnimi idejami na ta planet, lahko padeš v en vzorc, se itak brez veze, poglej tele zemljane, ker itak nič ne štekajo. Kaj bi se jaz ukvarjal z ljudmi, če itak nimajo pojma? Kar je pa velika škoda, jaz sem bila tudi včasih taka, če ti kaj pomaga, kar je pa velika škoda, ker ravno napredne ideje in neka svetloba in duhovne tehnike, ki jih še nimamo na planetu Zemlja, jih pa ravno neka vodnarska duša lahko prizemljuje na planet Zemlja. Ampak zdaj, če imaš pa ti občutek, nočem se ukvarjati z ljudmi, zaradi tega, kaj itak brez veze, kaj nič ne šteka, potem v bistvu ta dar, ki ga imaš kot duša, da deliš to svetlobo, lahko izjemno zamudiš. Kar je pa škoda, kaj praviš? No, torej, naše navodilo, no dobro, jaz sem to že dala česko, da zato snema zdaj te video sebine, vaše navodilo je ne obupati nad ljudmi, ne misli, da je brez veze za tega, ker vsak rezultat šteje in vse je stopinja svetlobe na planetu Zemlja. Ribice. Vaš vzorec se nanaša predvsem na karakter. To pomeni, kot duše ste izjemno nežne in svetle, pa vendarle, ko prijete sem v to okolje, znate doskrat na prvo žogico imeti, to je vaš vzorec, negativno pričakovanje. Nekaj se zgodi, ojoj, to bo vse grozen, to se ne dobro išlo, a vidiš, koliko je vse skup slabo in tako naprej. Vi, če premagate ta vzorec nekega tega negativnega pričakovanja in znate videti v vsaki situaciji, tudi če na prvi pogled ni pozitivna, da je v bistvu neka priložnost, da lahko iz tega pride neko učenje, da lahko iz tega nekaj dober dobite ven, potem boste definitivno v življenju živeli bistveno mirneje, tako da bolj mirno in to si izjemno želim za vas. Tako da od zdaj naprej bilo dobro, da delate malo na programiranju uma, ker se nekaj zgodi, da iščete takoj pozitivno pričakovanje v tem, tudi če se zdi nemogoča naloga. Kaj pravite, ribice? Ovni. Ovni imate pa vzorec, ker vi ste pa tisti, ta pridni, a ne? Jaz moram to vse sam narediti. Ambena bo v življenju nič, če mes mene naredil, to je treba delati, to moram jaz narediti, to moram jaz zritati, ambena zna tako zritati, kot jaz zritati, ampak
Veš, zaradi tega ti pa dostkrat potem lahko telo trpi. In zaradi tega, ker dostkrat ne poslušaš svojega telesa, te duša opozori a s slabšim počutjem ali pa recimo vi ste blazno naravnani na kakšne sindrome izgorelosti in tako naprej, potem pa te duša opozori na tak način, da te telesno ustavi. To pa ni več potem prijetno, kaj praviš. Tako da definitivno dejte, mogoče sploh te jeseni premaga to, ne rabite vse sami. Ja, mogoče, če bojo drugi nekaj naredili, ne bo gliko, kakor bi vi naredili, ampak definitivno bo pa narejeno in bo dobro narejeno. Tako da dejte popaziti na svoje telo in premaga to, da moraš vse moraš ti, vsa odgovornost je na tebi. Kaj pa, če bi tej jeseni se dovolili malo zadihati? Jaz mislim, da bi bila to pametna odločitev. Biki, Biki ste, imate zelo velik občutek za pravičništvo, ampak vaše pravičništvo in zaradi tega je vaš vzorec dostkrat, kar vas vodi v karmične odnose. Vi imate blazno zapisano to v zvezdah, znate biti neodpustljivi. Tudi če na vzven se zdi, ko nekdo nekaj naredi, pa tako naprej, da ste mu odpustili, znotri sebe v bistvu to zelo držite. In ta neodpustljivost dela en ta karmični bazen, dela karmično juho, to pomeni, da se odnosi ne spravijo na nov nivo, zato, ker jih vi v enem trenutku ustavite, razumete? In kljub temu, da rečete, aha, se je prav, da nekomu odpustim, ampak noste to energijo znotri sebe, ustvarjate karmični odnos. In ta karmični odnos, ko greste enkrat pol pa in greste med angele, rečete, olej, to pa v bistvu nisem odpustila in bomo to probali narediti v naslednjem življenju. Juhej! Tako da zelo pametno bi bilo, da delate na te odpustljivosti, tudi če kdaj ne razumete, zakaj ljudje delujejo tako, kot delujejo, zaradi tega, da ne bi v to karmo odnesli potem te odnose, ker verjemte, boljše, da ne, ker v naslednjem življenju isti ljudje pridejo nazaj skupaj z vami. No, se ni smešen, malo pa je. Dvojčki. Dvojčki imate včasih vzorec obupavanja. To pomeni, da ko nekaj ne gre, ne grete po principu, da je tema pred zoro najbolj trda, ampak obupate prej. To pomeni, da imate vzorec, da okay, tole se mi pač ni zgodil, kar pomeni, da ni zame. Tudi dostkrat imate stavke, to mi ni namenjeno in zaradi tega zelo veliko manifestacijskih priložnosti lahko zamudite. Če bi se vi malo bolj potrudili oziroma dlje časa v nečem ustrajali, torej jaz bi pri vas res delala na potrpežljivosti, bi se vam vse vaše sanje in želje, za katere ste vi prepričani, da niso za vas in da se nikoli ne bojo zgodile, bi se vam zgodile. Tako jaz upam, da sem danes dvojčke res nekako navdihnila, da ne boste več tega delali, zaradi tega, ker škoda bi bilo, da bi se odpovedovali sanjam in željam, če se pa to res ni potrebno. Rakci, vi pa imate dostkrat vzorec samosabotaže. Vi imate v svojih strukturah ogromen nekih sorodnih duš. To pomeni, ko duše imate ogromen nekih drugih duš, ki z vami sodelujejo in tako naprej. Ampak cel svoj notranji svet znate zelo graditi na tem planetu preko zunanjega opazovanja, preko drugih ljudi, kaj oni rečejo, kaj oni naredijo in potem to ponotrante in spremenite v svojo vrednost, kar vas dostkrat vodi v samo sabotažo in takrat potem iščete potrditev pri drugih ljudeh. In tukaj se vam potem pržge seveda ta dušni aspekt, ki reče, zavezništvo, vsi smo eno, je lep princip, pa vendarle si na planetu tudi zato, da razviješ svojo individualnost in jo oblikuješ in hkrati tudi samo spoštovanje, ne glede na to, kaj vsi drugi okrog tebe delajo, tudi če delajo prevale v requests, a veš, kaj mislim. Tako da, lepo je, ful je lepo, da gledate na druge ljudje, zelo ste družinski ljudje, pa vendarle v tej jeseni bi bilo malo individualizma, kjer se daš na prvem mestu za vas, zelo priporočljivo. Levi, vi ste fajn zaradi tega, ker ste zelo taki neprebojni, jaz temu rečem, zelo ste energijsko močni, če ste si izbrali to znamen za inkarnacijo, a ne? Ampak dostkrat imate nezmožnost videnja,
da se lahko tudi vi kaj naučite. Dostkrat imate tako, ok, jaz nikoli nisem učenc, cel svet je lahko moj učenc, zaradi tega, ker jaz sem pač lev in znanja, ki jih imam jaz, enostavno više ne grejo. To pač ko je, a veš, to so te mali bogovi na zemlji, a ne? Pa vendarle, zaradi tega dostkrat ne slišiš neki, ki sproži lahko še večje učenje, katerega seveda se strinjam, ti nosiš v sebi. Imaš starodavna učenja, imaš v sebi te principe, pa vendarle dostkrat pogled, kaj pa če imajo drugi ljudje ti tudi kaj zapovedati, kaj pa če imajo dober nasvet, kaj pa če ti oni hočejo pokazati, da imaš nekje nek vzorc, ki ga lahko predelaš, pa greš ti na novo stopničko. Jaz, lev, vzorc! Kristi, zres sem se, ker bom izklopila to video vsebino. Ja, tudi vi imate te vzorce. Bote včasih pripravljeni slišati druge ljudi. Tako da za leve je definitivno navodila v jeseni, da bote pripravljeni poslušati. To je definitivno ta lekcija zaradi tega, ker če boste poslušali druge ljudi, ki mogoče res nimajo toliko znanja, kot vi, ampak lahko pa skanalizirajo neko informacijo od vaših vodnikov pa angelov, ki vam bojo v danem trenutku prišle več kot prav. Device, vi pa, vi ste toliko fajn ljudje, ampak vi imate toliko dobro srce, da sami vzorce ne boste kreirali, zaradi tega, ker pač tega ne počnete in nikoli ne boste delali to drugim ljudem. Device ne bo šla nikoli skreirati nek vzorc in metala na druge ljudje, pa naj se oni ukvarjajo s tem. Device ne bo nikoli tega naredila. Je pa res, da device doska končajo v nekih družinskih vzorcih. To pomeni, da device doska končajo v družinskih strukturah, ki imajo največ neke tegobe, bolečine, razhajanj, zapuščanj in tega v družinskih strukturah. To pomeni, da lahko imate dostkrat težka otroštva, da dostkrat imate občutek, da je družinska struktura blazno razbita. Ampak zakaj vi pridete na ta planet? Nekdo, ki ima device, to pomeni, da ima to v zvezdah, pride sem in če premaga te družinske preizkušnje, lahko za celo DNK linijo, za nazaj, pozdravi družinske vzorce zapuščanja, nesprejemanja, neljubljenost in tako dalje in preseka za celo dušno linijo, preseka te vzorce, neka device, ki duhovno seveda raste in potem od vas dalje, to pomeni vaši otroci, od tukaj naprej naredite blazno lepe družine, zavezništva, ljubezen, to so tok lepa življenja. Ne biti pa presenečeni, če ste končali v družinah, ki so vse prej kot to. Če boste to vedeli, da je bila vaša naloga, da pridete sem, da to naredite in če to premagate, hej, vam je lahko cela dušna skupina definitivno hvaležna in ko pridete enkrat, ko bo vaš čas v nebesa, rečete, zdaj pa čas za nagrade, ker jaz sem to vse na mest vas naredu naredila. Sam povem. Ok, potem imamo naprej tehnice. Vaš vzorec je, da imate vzorec hitrega umika. To pomeni, ko začutite neke energije, ki vam niso prav, ali so vam pa neznane, ali pa vas prestrašijo, črta, Speedy Gonzales. Dostkrat se umaknete, dostkrat zbežite, tudi če ne zbežite fizično, zbežite energijsko. Radi bežite od soočenj, od pogovorov ali dostkrat rečete, da ne boste šli v neko situacijo, da boste raje tiho in tako dalje in tukaj se izognete izkušnji in te izkušnje vas bojo ves čas lovile. Tehnice za vas je definitivno navodilo velikih soočenj, poveda točno to, kaj si mislite, ne da pri sebi tehtate, kaj je, kaj ni, kaj zdaj vi boste, kaj ne boste. Čas je za vas za jasno komunikacijo, da vse poveste, ne da ste tiho, ne da ljudi ignorirate, ne da jim ne dvignete telefona, ne da jih zbrišete, razumeš, iz Facebooka in zdaj oni sploh ne obstajajo več in sploh ne vejo, kaj so vam naredili, ampak vi veste, kaj so oni vam naredili. Nehite bežati od soočenj, nehite bežati od tega, da vas je stvari strah, da vas nekatere stvari mučijo. Ne recimo, ne vem, greš malo ven žurat, pa zdaj se imaš ful dober in zdaj pozabiš na to, ker bo naslednji dan prišlo za tabo. Tako za vas je prišel velik čas očen. Ma teta Kristi za vas orodja, posluši naprej, bom na koncu povedala. Škorpioni, pri vas je pa vzorec, ki se pojavlja dostkrat, ko prijete neko inkarnacijo, ko najdete nekaj ustaljenega, nekaj, kar veste, to je tako prav in tako je življenje in tako se življenje živi, sploh ne vidite, da obstaja nekaj več. Dostkrat se znajdete, sve, da vam kaj fali, ne, to ne, ampak kar malo se, kako bi rekla,
ne vem, kako se reče po slovensko, da je slovensko besedo se zgodila, zabubite, zasidrate, ja, ugnezdite se v neke energije in poste kar tam noter. To tako je, življenje je tako, to delamo, to je naša karijera, to so naši otroci, to je naša družina in dosti ga sploh ne pogledate, kaj pa vaša duša bi pa, kaj pa če bi kaj novega, kaj pa če bi vse obrnila na glavo, kaj pa če bi se zdaj začeli ukvarjati čez eno drugo stvarjo. Ne, ne moreš, a veš, zaradi tega, ker mi smo zdaj tole posel imamo pa že 20 let, to tako je, nismo ga tako dolgo gradili, da bomo pa zdaj mi se začeli, a veš, z nekimi drugimi stvarmi ukvarjati. Velik duši s tem vzamete novih, unih, veš, teh avanturističnih izkušenj, ampak paste, vaša duša pa to ima vse. In zdaj, če se boste držali ustaljenosti, boste te izkušnje zamudili, taka duša lahko ena trenutku reče, je, meni je pa malo dolg čas. Takrat pol zna sproža take stvari, da ti pokaže, da je dolg čas. Se veš, kako kašen je recimo otrok, mu rata dolg čas. Jaz imam papigo doma, vem, da ji ne smije rata dolg čas, ker pol je konc sveta. Okay? In nazadnje še strelci. Strelci, vi pa morate paziti, da tukaj ne doživite preizkušnjo neizpolnjenega poslanstva. Kako lahko vi prijete do neizpopolnjenosti življenjskega poslanstva? Ja, veš kaj, najprej moram počakati, da otrok odrast, najprej moramo to zrihtati, najprej treba to zrihtati, najprej moj mož to rab, moj otrok rab, sveti Peter rab, ne vem kaj. Dostkrat imate tako, da so vsi drugi, zaradi tega, ker jim zelo radi pomagate, so pred vami. Tep moram pomagati, potem pa se bom začela ukvarjati poslanstvo. Tole moramo dokončati, potem se bom začela ukvarjati svojim poslanstvom. In dostkrat čas teče, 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 teče in to poslanstvo začne odmikati, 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 odmikati. Ne tega delati, zato ker ni nikoli pravi trenutek, da narediš maksimalno za svoje poslanstvo. Ampak dostkrat prijete zelo ste močni light workerji. Vi imate definitivno pri Mihaelu imate tečaj light workerja, pogledajte si, kdaj to pri nas poteka. Ne? Ampak razumeš, vi ste toliko light workerji, da potem vse druge pogledate, kako bojo oni izpolnili svoje poslanstvo in kako jim boste vi pri tem pomagali, a ne, kje ste pa tukaj vi? Paste na svoje poslanstva. In tako smo prišli do konca vseh znamenj, vseh 12, tako da jaz vam resnično želim, da delate na teh področjih, kar smo zdaj omenili in mi imamo za vse te vzorce, za vse te preizkušnje, imamo številne tečaje jeseni in eden izmed teh, ki zajema vse, kar smo danes v nebeško skopu povedali, je definitivno razreševanje podzavestnih vzorcev, zato da teh stvari ne delaš, ki se pričenja 2.10. na spletu, bo povsem si anonimna razrešujem. Čujemo, zakaj imaš vzorce, zakaj se ne premakneš, kako to spremeniš, konkretne tehnike in konkretne meditacije. Pa ti bom pustila, da to raziščeš malo sam sama. Če imaš dovolj tega, če si definitivno želiš, da bi tvoje življenje šlo na neko drugo raven, kjer bi te vzorce pustili primeru, potem ti toplo svetujem. V vsakem primeru pa ti želim čudovit september in vse, kar je najlepšega in pripada zraven. Lepo se imej do naslednjič in adio.